Doktor Andrej Vizjak, čaka vas v prihodnih dneh prijetna pot v London. Zakaj? Ja, enkrat na leto je tekmovanje, ki se imenuje Global Advisory Challenge. Na tem tekmovanju sodeluje 180 tisoč svetovalcev, profesionalnih svetovalcev in iščejo najboljšo poslovno idejo ali pa najboljši poslovni koncept in letos sem se jaz z mojo ekipo prijavil z formulami uspeha in smo na dveh nivojih zmagali, torej na nivoju centralne Evrope in na nivoju, ki se imenuje EMEA, to je Evropa plus te okolične države in zdaj smo pač v finalu ta teden v Londonu. Danes na predavanju ste povedali, da so vaše teorije najprej sprejeli v Aziji. Kako razlagate to? Ja, kot posod v življenju je tudi v teorijah vedno en lobby in obstaja Harvard Business School lobby v Ameriki in težko prideš ta noter in sploh v Ameriki postaneš znan kot management guru ali pa kot profesor, če nisi iz tega lobija. Azija je odprta, tudi vzhodna Evropa je odprta, Nemčija je odprta, to pomeni lažje v teh državah prodre z novimi idejami, ki niso tako bile tako močno zlobirane. So pa zdaj vaše ideje sprejete že tudi v Ameriki? Ja, to je pa prednost take velike organizacije kot PwC. Pa tudi bi rekel, preden sem šel v PwC, je McGraw-Hill, torej ena od ameriških založb, moje ideje že objavila, torej tri ameriške založbe so me zdaj že objavile, ena je McGraw-Hill, ena je Wireless in ena je Springer, tako da objavile so moje knjige, prevedle so jih, od tega, da je knjiga na trgu in da postane bestseller, je pa seveda potrebno še en, bi rekel, dodaten korak in to pa PwC omogoča. Vi ste v formulah uspeha razvili štiri kategorije, kje približno vidite tu slovenska podjetja? Torej ena je kategorija panožni globalist, kjer imamo tuje panožne globaliste, ki delujejo v Sloveniji, ki pa pač ne moramo reči, da so to slovenska podjetja, torej obstajajo firme v vseh panogah ali pa večina panog, ki imajo elemente panožnega globista, ena alijanca, rečemo, je tipično za zavarovalništvo, ki pa v Sloveniji še niso tako močno prisotni. Tudi vidite v konzultingu PwC je tipičen panožni globalist v Sloveniji, v preteklih letih še ni bil tako močno viden. Tako da bi rekel, ta podjetja se v Sloveniji šele jačajo. Imamo pa zelo močne, bi rekel, tudi elemente mednarodnih zmagovalcev, to je druga kategorija, ki pa jih imamo v vrsto panogah že vrsto let. Rečemo ena generali zavarovalnice v Sloveniji, to je tipični mednarodni zmagovalec, po velikosti je veliko manjši v svetovnem merilu kot Alijansa, je pa v Sloveniji z svojim nastopom, svojim principom že pusto vidno sled. In tudi v avtomobilizmu rečemo, vidimo vse, bi rekel, te specialne znamke, ki jih vidimo tudi v drugih državah, tako da ni, da je zdaj to zaprto tržišče za mednarodne zmagovalce. Imamo pa še veliko tudi regionalnih herojev ali pa zmožnosti regionalnih herojev. V večino panogah imamo še zelo močna slovenska podjetja, ki so želela na področju jugovzhodne Evrope postaviti svoj pečat. Zavarovalnica Triglav, NLB, Mercator, torej imamo v vseh panogah te, eni bolj uspešni, eni manj uspešni, tako da ne moramo reči, da so zdaj to stabilni regionalni heroji, da imajo 100% tega profila, ki ga zahteva moja teorija, ampak so zelo blizu določenim elementom. Večina naših podjetij pa je seveda lokalnih specialistov. To pomeni, če je slovensko lastništvo, deluje v Sloveniji, ima svoj fokus na nekem področju, ala zavarovalnica Maribor, Tilia in podobne, ki so pač v tem, kar delajo, zelo dobra, in jih težko neki mednarodni zmagovalci oziroma tudi panožni globalisti kar tako spodbijajo. Vaše teorije niso primerne samo na ravni podjetja, ampak tudi panoge oziroma celo države. Ja, v več državah smo bili tudi, so nas prosili, da naredimo na osnovi te teorije tudi panožni model oziroma model državnega lastništva. Tudi v Sloveniji smo dobili nalogo od AUKN,
to je bilo preteklo leto, da večja slovenska podjetja v lasti države ovrednotimo glede na ta profil in iz tega se dajo tudi izpeljati strategije, kako upravljati z državnim premoženjem.